Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o ekipi. Ekipa. In spet bomo začeli z parimi zgodbicami. Ko sem jaz zaštartil projekt kava na kamionu, ko bo treba razviti kavni avtomat za uporabo v vozilih, se pravi v kabini, ne, jaz tega sam nikoli ne bi naredil. Ne. Ker jaz nisem razvojnik, jaz nisem strojnik, jaz nisem inženir, ne. Jaz sem prodajnik, ekonomist. Jaz dobim idejo, razvijem posel, razvijem poslovne modele, znam prodajati, znam se narediti spletno stran, marketinške materiale, vse to. Ne. Vidim vizijo, sestaviti ekipo, dobiti investicije, komunicirati, prodajati. Ne. Ne znam pa razviti kavnega avtomata. Zato sem tako vedel, da bom rabil dobiti v ekipo enega človeka, ki bo prevzel ta del, ki bo strojnik po izobrazbi, elektroinženir, karkoli, nekdo, ki bo to znal narediti. Ne. In seveda sem ga najdel in Klemen je to razvil svakamu čas brez težav. Ne. Drug primer je bil, ko sem zaštartil kavo na domu. Ne. Jaz sem v bistvu pri kavi na domu smo zrastel v 3 mesecih, takrat sem bil sam. Sem zrastel v 3 mesecih na 170 naročnikov. Vsak dan sem mogel pakirati pakete za obstoječe naročnike, za nove naročnike, posodabljati spletno trgovino, nabavljati novo robo, financirati projekt. Jaz sem delal cele dneve, sam. A ne? Potem sem se pa odločil, da se bom pa prijavil še na en razpis, ki nam bo omogočil financiranje kaviona, razvoja kavnega avtomata za v kamione. A ne? Pa jaz takrat te dokumentacije nikoli ne bi mogel sam narediti. Nikoli, preveč dela sem imel s kavo na domu. Ne? Potem so v bistvu na pomočni preskočili moji prijatelji in smo skupaj to naredili. Jaz sem prevzel pisanje glavne dokumentacije, en drug prijatelj je prevzel pisanje patentne prijave, en tretji prijatelj je pomagal z tržnim načrtom, marketinškim materiali, da bi se spisal ta del. Moja punca je prevzela in začela pakete takrat pakirati, imel sem enega mentorja za razpis, tako. Cela ekipa in nam je uspel se prijaviti na razpis v roku, uspeli smo ga tudi dobiti in tudi dobiti sredstva po tema. Ne. Tako da, na koncu, ko pomisliš, ena oseba je definitivno močno omejena, kaj zmore, kaj zna. Ne. Več oseb več ve, več zmore, v istem času tudi več naredi. Ne. Hkrati pa se morate zavedati, ne, da če se boste spravili kakršnekoli, mečkam bolj kompleksne projekte, vam pač sami ne boste mogli tega speljati. Boste rabili neko pomoč, ker so neka kompleksna znanja, ki jih vi ne znate in boste mogli ekipo zgraditi. Izziv pa nastane pri tem, ker vse, če si ti zrelo podjetje, če imaš denar, je to enostavno rešiti. Daš oglas za delo, plačaš nekoga in ti to zrihta. Ampak po vsej verjetnosti na začetku, kot ustanovitelj, kot startup ali kot neko zagonsko podjetje, ne, vi denarja ne boste imeli. Oziroma, tudi če ga imate, če ga boste porabili v samem štartu za take stvari, ga bo zelo hitro zmanjkalo. Zato boste mogli nekako spodbuditi ekipo, zgraditi ekipo brez denarja. In to se pravi narediti tako, da se jim obljubi nek delež v podjetju, nek delež v tem, kar bo nastalo. Ne? In to lahko najdete ljudi, ki so pripravljeni to sprejeti. Ampak težava je v tem, da morate biti zelo pozorni, koga boste zbrali v to ekipo, koga boste stimulirali in kdaj ga boste nadgradili. A ne? Tako da, par nasvetov, ki bi vam tukaj dal, je, da si poskušate ekipo narediti svojih sovrstnikov in svojih znancev, ne nujno najboljših prijateljev, ampak iz znancev, a pa prijateljev od prijateljev, ne, ki so približno enako stari kot krvi, imajo želje, da nekaj več dosežejo v življenju, ampak jih pa zanimajo druga področja. Se pravi, ta je strojnik, ta je elektroinženir, ta je oblikovalec. Ne? In jih poskušaš skupaj združiti in jim prodati svojo vizijo. V bistvu kot moraš postati vodja, lider, prodati moraš idejo, se pravi, kje se trenutno nahajaš, v kateri situaciji ste, zakaj je tvoja ideja, produkt ful dobra, ne? Kako bo te to realizirali in kam bo vse skupaj vas, kot ekipo, to potem pripeljali, kaj bo oni od tega imeli. Ne? To vizijo je moraš prodati, to zgodbo, kako boste vi s tem rešili svet, izboljšali svet, rešili lako to, kako bo to doprineslo vsem, celotni ekipi, nek dobrobit, bote vsi bogati, bote vsi srečni, bote vsi izpopolnjeni, nekako jim moraš to prodati in to je zelo pomemben del. Ne? V bistvu že tukaj vidiš, da kot ustanovitelj nekega startupa, a pa neke poslovne zgodbe, moraš biti dober prodajalec, ne samo zato, da prodaš končni produkt, ampak da prodaš zgodbo ljudem, ki ti bojo pomagali v resničiti tega, ne? Da to skupaj uresničite. Tako da bote zelo pazljivi, koga vzemete v ekipo, ker marsikdo ne, bo rekel zdaj, ja, me zanima, ampak nikoli dejansko ne bo ponotranil te ideje, ne bo se čutil kot glavni
nekdo, ki bo poril to idejo naprej. Ne? Se to može biti ti, ampak vsem hočeš, da ostali člani ekipe saj enako čutijo idejo, da enako prispevajo, da je neka motivacija zagona. Ne? In taki ljudje so zelo nevarni, ne? Ker potem so zraven v ekipi, če si jim dal že nek delež, si jim dal za brezveze delež, zelo malo prispevajo, a pa skor nič ne prispevajo. Tako da res pazljivo zbirajte ljudi in veš, največ, zelo pogosta napaka, ki se zgodi, je, da ne vem, pridejo trije skupi, najdeš še dva soustanovitelja in se tako razdelite podjetje na tri dele, vsak dobi 33%. To je neumnost, ne? Zato, ker dejansko ne veš, a bo ta posameznik, a čuti to idejo, a bo enako delo kukor ti, a pa kukor un druga. Ne? Zato je smiselno bolj zelo konzervativen biti na začetku s procenti, vsak dobi 5% na primer, ampak čez nek čas, ne, jaz ko sem pač potem širil ekipo kave, kaviona, ne, ko sem dobil dva nova člana, sem rekel, glej, dobil boš na začetku 5%, ampak čez dve leti, se pravi, ko boš ti dve leti v podjetju, se pravi, potem boš povedal, da si mi zvest, da si zvest ekipi, če boš dve leti zdržal, vem, da si nekaj prispel in boš dobil 5% podjetja. Če boš v tem času dokazal, da si več doprinašal, kako pričakujem v tem trenutku, da si še več stvari doprinesel, boš dobil več, boš nagrajen. Tako je ena oseba prišla do 15% v podjetju, a ne? Ampak nikoli se pa ne v samem štartu zaletet pa dati ljudem na 30% podjetja, tako je zdaj danes, ne? In potem boš ugotovil čez 3 mesece, da to njemu ni več in bom šel v nek svoj svet in potem, ko bo stvar uspela, če uspe, bo prišel nazaj pa bo rekel, vse sem pa tretino tega podjetja, a ne? Tako da bote pazljivi s procenti, bodi spazljivi z ljudmi, ki spuščate noter, res išti ljudi, ki čutijo to stvar, oziroma vi morate poskrbeti, da jo čutijo, da se oni čutijo pripadni, da oni hočejo to, sami hočejo spraviti nekam, ne? Da res so motivirani, da bote vsi enako prispela, pa da bote vsi v vse svoje moči noter dajali, ker drugače brez veze. Ne? In to bote dosegali samo tako, da bote vi sposobni kot lider ljudje motivirati, da bote lahko prodali to vizijo, da je to dobro za vse, da vas pele to v neko pot, ki je želena tako za njih kot za vas. Ne? Tako da že to je zelo težko. Spravo najdeti ljudi, ki so dobri v tem, kar vi rabite, se pravi, ne? So nekako na istem vašem nivoju, ker težko bote starejše ljudi pripričali, da se pridružijo pod vodstvo dosti mlajšega. Ne? Zato bo najlažje začeti nekako na te ravni. Se tudi, če nimajo tega znanja še, tako kot vi tudi nimate. Vi zdaj ste v začetni fazi vodenja podjetja. Ne? Ne more ta oseba zdaj, ki pa strojnika, pa oblikovalec pričakuje tudi vas, da vi že vse znate v podjetništvu. Ne, samo pač neke stvari so vam všeč, vidite, da vidijo, da vas to zanima, da se izobražujete, da boste dali vse od sebe, da jih pripeljete do cilja. Ne? In isto morate vi iskati v njih. Spav, če iščete nekega programerja, ne? Ne rabi ta programer že vse znati. Ne? Vi morate videti v njemu to strast, da on ni zadovoljen s poprečnim, da on v prostem času obožuje programiranje, da on je to vse, kar ga zanima, da on raziskuje to, da se uči, da je strasten v tem, kar počne. In taka oseba bo rešila katerokoli problem. Tudi, če danes nima tega znanja, bo zaradi tega projekta se to naučil in bo šel v to smer. In to za začetek v startupu je nekako najboljši recept, ki ga imate lahko, ker nimate denarja, da si prvošte strokovnjake. A ne? In vsi ti strokovnjaki, ki že obstajajo, so ponovadi dosti specifični, specialisti. Ne? In startup, če bi delal projekt za specialisti, bi mogel imeti 100 ljudi, ne? Kar lahko v nekem startupu, ki mogoče mečkan cveti na dobrih generalistih, ki vsem so, znajo neke stvari dobro delati, lahko to naredi s 30 ljudmi. A ne? In za začetek je to pač bolj ekonomično in če nimate denarja, je to edini način, kako bodo to reševali. Tako da, pazljivo zbirite ljudi, koga spuščate, hočete jim prodati to vizijo in morate začuti, da on zagrabil to vizijo, da on to čuti, da hoče prispevati, da bo dal vse od sebe, drugače brez veze. Pozorni bote z nagrajevanjem, prehitro ne dajati procentov, ne minja neko obdobje, da se to, da ti njega stestiraš, da on vidijo mu to odgovarja, bo res dal vsega sebe noter, ne? In pa tudi pustite mu opcijo, da bo več dobil na koncu, če bo več prispeval, ne? To mora biti že jasno definirano. Ne smete biti pa preveč krti, če mu boste dali 1%, počasi tudi že 5, ne? Lahko za marci koga, če mu ne prodate velike vizije te zgodbe, ne? Lahko zelo premalo in se zaradi tega ne bo počutil pripadenega, ne? Pa vedno imejte v glavi, če hočete biti podjetnik, zavedite se svojih dobrih pa slabih stvari, a ne? Naredite ekipo tako, da vas pokrije tako, ker ste vi slabi. Se pravi, lahko imaš v ekipi, lahko si ti kot podjetnik vizionar, imaš full idej, vse bi delal, ampak si pa slab v realizaciji tega, ker samo sanjariš. Ne? Se pravi, se okroži s takimi ljudmi, ki so pa dobri duari, ki bi pa to realizirala. Ne? In imejte v glavi tudi to, da če ti ne dobiš ideje, na primer, da si dober v nečem, recimo, da si dober strojnik, da si tudi dober v tem v eksekuciji nečesa, da si dober karkol, če ti nimaš mogoče niti želje, niti znanja, pa to ni tvoj način, kako ti deluješ, se pravi, niso to tvoje
karakteristike, da bi bil vodja. Ne? Ni nujno, da si vodja, lahko se ti priključiš v neko tako zgodbo, ne? V nek startup, ki že deluje, ne pa rabi pomoč na teh področjih, pa ti se samo pridružiš, ne rabiš vedno ti zagnati vsega tega. Ne? Mogoče, če imaš kakšne prijatelje, ki zdaj skupaj to gledate, pa bi skupaj nek posel naredila, ne? Pejte v tej smeri, skupaj se vsete, skupaj razmišljate, kje si ti dober, kje si ti slaba. Ne? Ampak, če boste začutili, to sem jaz večkrat naredil, če začutiš nekega človeka, da je zraven samo zato, ker mu je dolg caj, zato, da neki dela, ker tebe ceni, stava bered neki delu, vse mu je v redu, ampak ne razmišlja svojo glavo, ne prispeva kaj da, s takimi ljudmi pač nimaš kaj delati v poslu, no, samo balast je, brez veze, Petraj sam pa bo že sestavil ekipo z nekom drugim, ko boš to lahko, ali. Ampak ja, v vsakem primeru ekipa je, ne, če bo te neke kompleksne projekte delali, je ekipa neobhodna stvar, prej slej boš rabil, najtejo, mogla bo te biti lider, prvo bo te mogli njim prodati zgodbo, že to je izjemno težko, da nekoga prepričaš, da svoj čas investira v to, ker se zaveda, da je to rizik, ne, ti ga ni moraš plačati, on bo lahko investiral noter leta in leta, leta, brez da bi karkoli dobil direktno denarja, ne, v upanju, da bo nekoč ta zgodba velika, da bo podjetje nekaj vredno ratel, da bo lahko pod svoje delo že noter iztržil, da bo lahko bil direktor v tem podjetju, da bo dobro plačal, ne, ampak to so vrednosti za uspeh, so zelo mehne na začetku, ne, ampak v vsakem primeru se bo ta oseba veliko naučila. No. Tudi to mu lahko prodate, da v najhujšem primeru bo zelo dobro referenco, se bo veliko naučil in bo zaradi tega šel boljš naprej. Ali. Tako da ja, še kaj tazga, to je to po moje. Moraš vedeti, koga rabiš, da to realiziraš, dobro je, da nekako iščeš v svojih sovrstnikih, da je ista starost, da ste na isti ravni, drugače boš težko dobil neke res strokovnjake. Če lahko dobi super, probi, ampak se pravim, držite vse te motivacijo potem noter, pa da lahko ti njega vodiš. Ne. Morate biti tudi kot ekipa na začetku, ne, dajte se družiti tudi privat, čim več časa skupaj preživeti, čim več skupaj, da se neke moralne, da se posinkate kot ekipa, da dejansko se čutite kot ekipa, kot neka nogometna ekipa, kot neka košarkarska ekipa. Če ste samo nadaljavo, težko, no, ne bo tega, te želje, da skupaj nekaj dosežete. Ne. Tako da, to je to, hvala za vašo pozornost, gremo naprej. Se veste, sponzori, kavnodomu.si, kavne kapsule in kavne automati, zato, če gusto sisteme, pa prečekerite moje knjigo, notri je še ogromno znanja, ne samo o podjetništvu, še osebni rasti, o puncah, o tudi marsikateri nujnosti, ki smo naredili, alkoholu, športu, tako, svašta. Se vidimo na naslednjem videu. Čau, čau.